Nova voditelja smo že malce predstavili, ampak mislim, da je čas, da ju še bolje spoznamo. Pri tem nam boste pomagali vi, dragi nepogrešljivi navijači. Čaka vas epski tribunski spopad. Vsaka tribuna bo za svojega voditelja ugotavljala, ali trditev, ki jo predstavi, vas jasno drži ali pa ne drži. Če dvignete kljukico, pomeni, da mislite, da drži. Če pokažete križec, mislite, da ne drži. Logično. Pa začnimo tako kot v oddaji, kar z rumenimi. Torej, vi ugotavljate trditev o Roku. Trditev ena. Rok je kot otrok tekmoval v oddaji Male sive celice. A mislite, da to drži ali ne drži? A je Rok videti kot nekdo, ki je tekmoval? Neč vam ne smem povedati. 20 let je stara. Aha. Pravite torej, da drži. Kaj pa je resnica, Rok? Ja, čeprav sem si vedno želel, nikoli nisem nastopal v Malih sivih celicah. Sem si pa ja, res želel, tako da danes sem prvič tukaj, trditev žal ne drži. Torej ste odgovorili napačno. Še dobro, da to ni bil pogoj, da si postal voditelj, Rok. Ja, hvala Bogu. Ja. Čeprav so me vprašali, pa sem, sem mislil, da bi se zlagal, pa sem rekel, ne bom kar povedal. In to je najbolj pomembno. Na vrsti je Jušova trditev in njegova tribuna. Okay. Juš igra v dveh predstavah sodobnega plesa. V eni izmed njih ima celo svoj plesni solo nastop. Drži ali ne drži? No, tako vam zgledam kot plesalca, ne? Juš, ne smeš njim nič izdati. Več glav, več ve. Se kar posvetuje. Burna debata. Ne. Aha, odločili ste se, da ta trditev po vaše ne drži. Juš, imajo prav? Žal ne, ta trditev namreč drži. Sodelujem z priznano plesno skupino Enknap Group in res v dveh predstavah, ki so sicer poučne za mlade, igram z njimi in za eno izmed njih sem celo pripravil plesni solo, ki ga ne bi zdaj kazal, ampak mogoče ga pa kdaj tekom sezone privoščim občinstvu. Se ga veselimo. Ja. Nadaljujemo torej z Rokom. Rok je med najboljšimi petimi igralci namiznega hokeja v Sloveniji. A to drži ali ne drži? Namizni hokej. Namizni hokej, ja. Kaj je namizni hokej? Okay. Pravite torej, da ne drži. Rok, kako je zdaj s tem namiznim hokejem? Ja, An, zakaj ti misliš, da to ne drži? A ne zgledam tak namizni hokejist? Ne vem. Ja, ampak... Žal moram vas spet razočarati. Sem med petimi najboljšimi igralci namiznega hokeja, ki je sicer izredno zabaven šport, ampak ko ga igramo na turnirjih, ga pa igramo zelo zares. Takole nekako zgleda, poglejte. Mal je podoben ročnem nogometu, sem da stojiš na koncu, ne ob strani. Ja, sodeč po tvojem izrazu, gre na vse ali nič. Ja, tako je. Res je. Trditev o Jušu. Pozorno prisluhnite, vijolični. Juš je imel, ko je bil majhen, še bolj živo rdečkaste lase, kot jih ima zdaj. Kar pa ni čudno, saj imajo vsi člani njegove družine rdeče lase. Pravite, da to drži. Ja, jaz bom Jakoba vprašal, imel so eno zelo dobro sklepanje, zakaj, tako mislite? To zato, ker se staranje lasi v bistvu potemnijo oziroma porjavijo in... Lahko bi bilo pač to resno. Ja, včasih sem imel res rdeče, ampak a misliš, da so tudi moji ostali člani družine rdečelasi? Ja, to pa ne vem, v bistvu. Nisem še videl družinskih fotografij. Ja, mogoče jih boš kdaj. Je pa tako, da žal to ne drži. Stvar je namreč v tem, da nihče v moji družini razen mene nima rdečih las, tako da sem nekako ne črna, ampak rdeča ovca družine. Včasih sem pa definitivno imel rdečka, ste lahko me pogledate tam na plazmi. Dobite 10 točk za to fotografijo. Za to fotografijo. Hvala, naslednjič pa še ostali družinski člani. Tako. Velja. Ja, gremo naprej še k Roku. Tretja trditev, jaz držim pesti za vas, da boste tokrat uganili pravilno. In sicer, Rokov najljubši inštrument je ukulele. A to drži ali ne drži? Pravite, da drži, kar hitro ste to sklenili. Rok, je to res? Ja, res je. In tudi tukaj le ga imam, to je ukulele brenkalo s štirimi strunami. Res je moj najljubši inštrument, takole izgleda, zveni pa takole.
Tako je, ja, trditev je pravilna. Tole je Rokov voditeljski in tudi glasbeni prvi nastop na Malih sivih celicah. Res je, res. In oboje je zelo tako vznemirljivo. Poleg tega pa še 10 točk za rumeno ekipo. Bravo! To. Še zadnja trditev. Ok, dejmo. Juš rad potuje. Do zdaj je potoval v toliko držav, kolikor ima tudi let. Uf, ušilo. To je vojno ugibanje, ja. Koliko let, koliko držav? Pravijo, da. Mislite, da ta trditev ne drži? Ne drži, Juš. Ja. Ne vem sicer, Jakob, a mislite, da sem starejši ali da sem potoval v več držav? Po mojem si starejši. No. Hvala lepa. Držav je že kar veliko resnici. No. Da bi bilo točno to. Jaz sem preštel te države in jih je točno 36, kolikor sem tudi star. Torej, trditev drži. S sabo imam en rekvizit, če vas zanima. Sicer spominkov ponavad ne kupujem na potovanjih, ampak sem pa prinesel ene takele karte z Japonske. To so karte ukiyo-e, v bistvu znanih japonskih slikarjev. So pa znane potem, da pravzaprav naredijo samo portret glave in pa zgornjega dela trupa. Žal pa ne znam zaigrati kaj na njih, kakor je prav predsedno na okolenju. Lahko kaj zaplešeš z njimi. Ja, se bom kakšen trik recimo spomnil do naslednje. Tako. Vse kaže, glede na naše točke in odgovore, da zaenkrat bolje poznate Roka, čeprav je rezultat izenačen, ker ste vi dobili 10 točk za tvojo fotografijo.